Že pred letom 2003, ko smo Slovenci na referendumu odločali o vstopu Republike Slovenije v Evropsko unijo in v NATO, je slovenski politični vrh natančno vedel, kam nas vodi. A nam tedanje parlamentarne stranke, niti leve, niti desne, v času referendumske kampanje ključnih in najpomembnejših vsebin niso predstavile. Niso nam povedale, da nameravajo Evropsko unijo v zameno za dostop do nafte pripeljati najmanj 50 milijonov muslimanskih ekonomskih migrantov. Niso nam povedale, da v ta namen države Evropske unije sprejemajo svojo zakonodajo in prav tako nam niso povedale niti tega, da bodo vsi migranti iz tretjih držav v državah Evropske unije kmalo dobili državljanstvo in bodo imeli povsem enake pravice kot mi, izvorni državljani. Seveda bi volivci to morali vedeti. Vse to so nam bili dolžni povedati in nas s tem seznaniti. V tem primeru bi se na referendumu zagotovo odločili drugače kot tedaj. Vse tedanje parlamentarne politične stranke in njihovi voditelji so krivi, da nam v zvezi z referendumom niso bila predstavljena ključna in bistvena dejstva. Ker so nam ta dejstva načrtno zamolčali, je rezultat referenduma neveljaven in ga nismo dolžni spoštovati. Celo nasprotno, dolžni smo takoj izstopiti iz obeh zločinskih organizacij, iz Evropske unije in iz NATO. Politična vodstva tedanjih parlamentarnih strank pa takoj aretirati. Politika na področjih migracije in integracije je popolnoma pod vplivom odločitev, ki jih sprejemajo na ravni Evropske unije. V njihovo oblikovanje so načrtno vključene nacionalne vlade, plačanci umetne civilne družbe, dejansko vladnih nevladnih organizacij in institucije EU. Osrednjo vlogo ima Evropska komisija, ki je običajno pobudnica, koordinatorka in avtorica obveznih direktiv. Čeprav njeni člani niso bili nikdar izvoljeni in niso predstavniki ljudstva oziroma državljanov ter njihovih interesov. Po izvedbi širitve EU je bila leta 2008 ustanovljena Evropska migracijska mreža. Sodelovanje držav članic EU v njej pa je postalo obvezno. Vsaka država članica Evropske unije je morala po direktivi ustanoviti svojo nacionalno kontaktno točko z namenom izvajati naloge Evropske migracijske mreže na nacionalni ravni. Te so morale po navodilih Evropske komisije pripraviti različne nacionalne dokumente, ustrezno zakonodajo, informacije in analizo. Vse to je EU organizirala z namenom olajšati prihod migrantom iz tretjih držav in jim v državah članicah Evropske unije zagotoviti enake pravice kot izvornim državljanom. Republika Slovenija je iz državnega proračuna za področje politike priseljevanj na letni ravni v obdobju 2011-2013 poprečno namenila kar 45 milijonov evrov. V zadnjih dveh letih je ta znesek zanesljivo še mnogo višji. Evropska komisija in vlada Republike Slovenije sta že vnaprej predvideli in tudi načrtovali množičen prihod migrantov iz tretjih držav. Vse ostalo je zgolj del medijske igre, s katero so slovensko in tudi druge evropske javnosti skušali prepričati, da gre za, v narekovajih, človekoljubno pomoč ljudem, ki so je nujno potrebni. Zato režimski mediji govorijo o beguncih in prebežnikih namesto o migrantih, čeprav dobro vedo, da vsakdo preneha biti vojni begunec, ko se nastani v prvi državi, kjer ni vojne, v prvi varni državi torej. Vsa sestankovanja na najvišji ravni EU, posveti, konference in podobna zavajanja v zvezi z migrantskim problemom predstavljajo zgolj krinko in manipulirani kvazi resničnostni šov za običajne državljane. Če bi države članice Evropske unije imele resnični namen rešiti tako imenovano begunsko krizo, bi takoj zaustavile vojne na Bližnjem vzhodu in v Afriki. Milijarde evrov, ki jih namenjajo ekonomskim migrantom, pa bi vložile neposredno v ogrožena območja. Tiste migrante, ki poskušajo na silo priti v Evropsko unijo, bi zaustavili že na ladjah v Sredozemskem in Egejskem morju, ter jih vrnile v Libijo, Turčijo oziroma v tiste države,
odkoder množično prihajajo v države Evropske unije. In zakaj tega ne naredijo? Odgovor je preprost. Evropsko unijo nameravajo preoblikovati v Združene države Evrope po vzoru ZDA. V Združenih državah Amerike so staroselce, domorodce, indijance uničili oziroma so nad njimi izvedli največji rodomor ali genocid v zgodovini človeštva. Obenem so tja omogočili številne migracije prav iz Evrope, pa tudi iz Azije in Afrike. ZDA so največji talilni lonec narodov in posledično izvor ideje sodobnega globalizma. Podobne načrte imajo za Evropsko unijo. Postopki, ki vodijo v to smer, pa dejansko potekajo že nekaj desetletij. Če želimo Slovenci ohraniti svojo kulturo in jezik ter ostati pripadniki slovenskega naroda, je za nas edina rešitev, da takoj izstopimo iz obeh zločinskih organizacij, iz Evropske unije in iz NATO.